Tretja počitniška delavnica je bila v Kočevskem muzeju posvečena starim igram. Sodelujoči otroci so se podučili o lokalni zgodovini, nato pa izdelali družabno igro Most. Zakaj so se odločili prav zanjo, pa v naslednjih minutah. Otrokom smo želeli približati čase, ko igrač ni bilo v izobilju, tako kot so danes, ko ni bilo plastičnih igrač, žog, lutk in podobnega. Takrat so se otroci mogli znajti sami in si pač krajšati dolge ure na paši ali pa kje drugje. Danes smo izbrali igro Mlin. Izdelali smo jo v bistvu iz starih zaves, ki smo jih narezali na kose, na nje narisali igralno polje. Za figurice so pa izbrali različne stvari. Nekateri so na tleh nabrali želodke, kamenčke ali pa uporabili gumbe različnih barv. Prednost te igre je, da tole zaveso, to igralno polje smo okrog obšili z vrvico, ki jo lahko zategneš, da nastane en tak mošniček, v katerem so shranjene figurice. Ker je tako oblikovana, jo lahko s sabo odneseš kamorkoli, ne da bi izgubil figure. Smisel igre Mlin je, da postavljaš figure po igralnem polju in poskušaš narediti tri v vrsto. Temu se reče Mlin in ko narediš tri v vrsto oziroma Mlin, lahko nasprotniku vzameš eno figuro. Ste recimo že prej kdaj šivali oziroma znate šivati ali vam je to na novo? Ja, že prej sem šival doma. Mene je babi učila šivati. Potem to pride prav danes, ne? Je malo lažje. Ja, zelo lažje. Najbolje je, da se družimo, ker zdaj so vsi na počitnicah in potem je veliko malo ljudi, s katerimi bi se družil. In da nam ni dolg, če spejdemo sem. Bliža se tudi že šola, jo pogrešate se, veselite ali je lepše tako na počitniških delavnicah? Lepše je na počitniških delavnicah. Enako, veliko lepše.